Dejanja apostolov, 23. poglavje. Pavel pa smelo pogleda na veliki zbor in reče: Možje in bratje, jaz sem za vso dobro vestjo živel pred Bogom do današnjega dne. Veliki duhovnik Ananija pa ukaže tistim, ki so ostali pri njem, naj ga udarijo po ustih. Tedaj mu reče Pavel: Udaril te bo Bog, stena pobeljena. Ti to sediš, da bi me sodil po postavi in zoper postavo me veliš biti. Tisti pa, ki so zraven stali, reko: Božjega velikega duhovnika psuješ. Pavel pa reče: Nisem vedel, bratje, da je veliki duhovnik. Pisano je namreč: Poglavarja svojega naroda ne preklinjaj. Vedoč pa, da jih je nekaj saducejev, nekaj pa farizejev, zavpije Pavel v velikem zboru: Bratje, jaz sem farizej, farizejev sin, za voljo upanja in vstajenja od mrtvih sem na sodbi. Ko je pa to rekel, nastane razpor med farizeji in saduceji in zbor se razdeli. Saduceji namreč pravijo, da ni vstajenja, in tudi angela in duhane, farizeji pa priznavajo oboje. In nastane velik krik in nekateri pismouki od farizejske stranke vstanejo, se prepirajo in reko: Nič hudega ne vidimo na tem človeku. Kako pa, če mu je duh govoril ali angel? Ko je pa nastal veliki razpor, se je bal tisočnik, da ne bi Pavla raztrgali, ter ukaže vojakom, naj pridejo dol in ga siloma potegnejo izmed njih, ter odpeljejo v grad. Drugo noč pa pristopi Gospod k njemu in reče: Srčen bodi, zakaj kakor si v Jeruzalemu pričal zame, tako moraš tudi v Rimu pričati. Ko se je pa zdanilo, se zbere nekaj judov in se zarote, da ne bodo ne jedli ne pili, dokler ne ubijejo Pavla. Bilo jih je pa več kakor 40, ki so sklenili tako zaroto. Ti pristopijo k višjim duhovnikom in starešinam in reko: S prisego smo se zakleli, da ne okusimo ničesar, dokler ne ubijemo Pavla. Sedaj torej vi z velikim zborom naznanite tisočniku, naj ga jutri pripelje dol k vam, kakor da bi hoteli natančneje preiskati njegovo zadevo, a mi smo pripravljeni, da ga ubijemo, preden se približa. Slišal je pa o tem zalezovanju sin Pavlove sestre, ter pride in stopi v grad in sporoči Pavlu. Pavel pa pokliče enega od stotnikov in reče: Tega mladeniča odpelje k tisočniku, ima mu namreč nekaj sporočiti. On ga torej vzame in pripelje k tisočniku ter reče: Jetnik Pavel me je poklical in prosil, naj tega mladeniča popeljem k tebi, ki ima nekaj govoriti s teboj. In tisočnik ga prime za roko in odstopi z njim na stran in vpraša: Kaj je, kar imaš povedati? In reče: Judje so se dogovorili, da te poprosijo, da bi jutri pripeljal Pavla v veliki zbor, kakor da bi hotel kaj natančnejšega izprašati zanj. Ti jih pa ne poslušaj. Zalezuje ga namreč izmed njih več kakor 40 mož, ki so se zarotili, da ne bodo ne jedli ne pili, dokler ga ne umore. In sedaj so pripravljeni in čakajo tvoje obljube. Tedaj tisočnik odpusti mladeniča, naročivši mu: Nikomor ne povej, da si mi to naznanil. In pokliče dva stotnika in veli: Pripravite 200 vojakov, da pojdejo do Cezareje, in 70 konjenikov in 200 suličnikov po 3. uri v noči. Ukaže tudi, naj imajo živino pripravljeno, da Pavla posadi na njo in ga zdravega pripeljejo k Feliksu, namestniku. In napiše pismo, ki se je glasilo takole: Klavdij Lizija pozdravlja častitega namestnika Feliksa. Tega moža so Judje zgrabili in ga hoteli umoriti. Toda prišel sem z vojaki in ga otel, ko sem zvedel, da je Rimljan. Hoteč pa zvedeti vzrok, zakaj ga tožijo, sem ga peljal v njihov veliki zbor. In našel sem, da ga tožijo za vprašanja svoje postave,
da pa nima nobene krivice, za katero bi bil vreden smrti ali spon. Ko se mi je pa naznanil naklep, ki so ga kovali zoper tega moža, sem ga poslal zdajci k tebi, sporočivši tudi tožnikom, naj pred teboj povedo, kar imajo zoper njega. Zdrav. Tedaj so vojaki, kakor jim je bilo naročeno, vzeli Pavla in ga odpeljali ponoči v Antipatrido. A drug dan so se vrnili v grad, pustivši konjenike, da so šli z njim. Ko pridejo ti v Cezarejo, oddadu pismo namestniku in postavijo tudi Pavla preden. Ko pa prebere pismo, ga vpraša, iz katere pokrajine je, in zvedevši, da je iz Cilicije, reče: Zaslišal te bom, kadar pridejo tudi tvoji tožniki, in ukaže, naj ga varujejo v Herodovem dvorcu.